Čeprav, če ljubitelja čokolade vprašate, kako si predstavlja uravnoteženo dieto, je odgovor tako, da imaš eno čokolado v eni roki, drugo pa v drugi. A ne? Seveda je pa tako kot pri večini stvari, pač, da ne smemo pretiravati. Lahko pa si brez slabe vesti privoščimo povsem drugačno čokolado, ki sta jo v oddaji Štartaj Slovenija predstavila Martina in Sebastian Kalinšek. Verjetno vsi vemo, kaj je najbolje zdravilo proti slabi volji. Znanstveno dokazano je čokolada učinkovita pri tem, da so nam možgani hvaležni ob vsakem grižljaju. In čokolada je lahko tudi zdrava. Če mi ne verjamete, še niste poskusili 20 Chocolate. Vsebuje samo dve sestavini, kakao zrno plus kokosov sladkor. In nobenih drugih stvari ni dodanih. Martin in Sebastian Kalinšek nista stavila na količino, ampak na kakovost. To je gurmanska čokolada. Ampak kaj to sploh pomeni? Ker dejansko mi je vsak kakao, ki ga dobiva, preberava. Zato, da dava tiste premehne pa prevelike ven, dejansko da dobiva nekih 90% tist, bom rekel, nekih poprečnih velikosti. Zato, da so zrna enakomerno pražena. Druga zgodba pa je prodaja. Ta ne raste enakomerno, ampak je poskočila eksponentno. A ste vi gliharjeno čokolado pijeli? Ja. Tok vas je prepričala, da ste rekli, to pa zdaj morem takoj. Ja, hrbec. In posledično, še pred intervjujem počakam, da znova napolni ta polica. Da zmanjkali je. Ker gre čokolada 20 Chocolate neposredno iz domače proizvodnje v kupčeve roke, sta zato, da bi dohajala popraševanje, kupila še en mlin. Eden ni bil dovolj, pa tudi zdaj dva nista, tako da trenutno tudi mogoče štirje ne bi bili. Največji strošek, ki ga ima podjetnik v vzponu, pa se ne meri zgolj v denarju. Dolžna so zaradi otrok, ker mi so zdaj 5 mesecev dejansko, se jim niso posvečala. No. Tako, kakor so se jim do zdaj, vsa leta in da zdaj na koncu finišu popustiva, je, mislim, tle imaš otroke skozi pred sabo. No. Pred meseci, ko sta odšla na sejem, sta ugotovila, da je pot, ki terja veliko požrtovalnosti, tudi edina pot. In na koncu sejma so naj ljudje sprašovali, super, kje se zdaj čokolada kupi, ne? Super, vse odzivi pa to, ne, mi se gledava, ok, mi jaz ne prodajava čokolade še nikjer, ne, kje bojo zdaj kupovali, ne. In dejansko naj ta norost prepeljala danes do tukaj, kjer sva, ne. Za pripravo tistega pravega okusa, ki človeka sezuje, pravite, da ima vzame 5 dni. Skrivnost pa je v izbiri najboljšega kakavovega zrna. Div je nabrano zrno Bolivija in... Drugo je pa kraljica zrna v kakavu, je pa Venezuela, tako da kom čakava. Veselje, ki se hitro prelevi v skrb. Skrb, ki je nepogrešljiva sestavina pri receptu za uspeh. Vedno je tisne odnos do kupca, a je noter slučajno, ne vem, namest 8 čokolad, 7 čokolad. Pri snemanju zgod 12 podjetnikov v oddaji Štartaj Slovenija običajno končam z mislijo. Tokrat sem se še posebej pripravil. Mikrofon, dela. En dva. Še luč in akcija. Če bi govoril, bi uničil to izkušnjo. To čokolado moraš namreč uživati počasi.